Pozdravljeni, dragi ljubitelji folklore, na regijskem srečanju odraslih folklornih skupin Slovenije 2016, Pomurske in Mariborske koordinacije Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti Šadri Šadra. Prav poseben pozdrav gre dr. Urši Šivic in Klaudiji Žabot, državnima strokovnima spremljevalkama, kot tudi Tjaši Ferenc, samostojni strokovni svetovalki za folklorno dejavnost na Javnem skladu Republike Slovenije za kulturne dejavnosti. Folklora s svojimi dejavnostmi, kot sta ples in ljudsko petje, ohranja slovensko ljudsko izročilo. Folkloru učijo folklorne skupine po celotni Sloveniji. Folklora je poleg petja in plesa še marsikaj drugega. Čeprav so vaje in učenje novih korakov zgolj razvedrilo in sprostitev, kasneje tudi nenazadnje zabava, pa se skupina hitro poveže v združbo in nastane velika razširjena družina, ki ima pred seboj enotne misli, kako čim bolje predstaviti in ponašati naprej ljudsko izročilo, ki obstaja že stoletja. Dragi folkloristi, upam, da ste nabrusili pete, vsem v dvorani pa želim veliko glasbenih in plesnih užitkov. Regijsko srečanje odraslih folklornih skupin Slovenije 2016, Pomurske in Mariborske koordinacije Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti Šadri Šadra bo odprla folklorna skupina Babinci, turistično-kulturnega društva Babinci. Folklorna skupina, ki šteje 12 plesalcev, se bo predstavila z odrsko postavitvijo Kmetič Veselo. Avtorica Neška Lobej, vodja Marjan Filipič.
Naslednja se bo predstavila folklorna skupina Marko, kulturnega društva Marko Beltinci. Naslov odrske postavitve Na trati so se dobili. Avtori odrske postavitve Špela Raus, Gregor Marič in Miha Denša. Vodi Špela Raus in Miha Denša. Oh, Javis.
Kot tretja se nam bo predstavila folklorna skupina Leščeček kulturnega društva Slavko Osterc Veržej. Naslov odrske postavitve je Smo trlje bile, avtor odrske postavitve in vodja Marko Rus. Smo trlje bile, smo vino bile, smo jela na soko kravo zelo, zdaj pa bi jela močko nopsa, če ne bi tako smata bila. Mati so stekli kruha pogač, oča so rekli strljami proč, jeleno pile, kasno smo v noč, prosile Boga za pomoč. Dedi so rekli, kje ste bile, zdaj ne obrneš tam pečete, oj, ladi, kopsa, sa trlje še bomo čekli, moje le še psa. Oj, ladi, kopsa, sa trlje še bomo čekli, moje le še psa. Thank you.
Na oder prihaja folklorna skupina Jakob, turistično-vinogradniškega društva Jakob, Jakobski dol. Naslov odrske postavitve Fantič k soldatom gre. Avtor odrske postavitve Tatjana Gorjup in člani skupine. Vodja Tatjana Gorjup. Thank you.
Kot peta se nam bo predstavila folklorna skupina Tine Rožanc Mladi, Železničarsko-kulturno-umetniško društvo Tine Rožanc. Naslov odrske postavitve Ples v stari bučki. Avtorica odrske postavitve Anja Cizel. Vodja Irena Ham. Thank you.
Na oder prihaja folklorna skupina kulturnega društva Miško Kranjec Velika Polana. Naslov odrske postavitve Plesi Velike Polane in okolice. Avtorici odrske postavitve Valerija Žalik in Martina Tratnjek. Vodja Martina Tratnjek.